Spoštovane gledalke in cenjeni gledalci, prisrčno pozdravljeni v oddaji Lokalni utrip občine Miklavž na Dravskem polju. Letošnji oktober nas razvaja s sončnimi žarki, kar seveda gre na roko tistim, ki organizirajo razne prireditve na prostem. S takšnim dogodkom začenjamo današnjo oddajo. V Miklavžu so namreč slovesno predali namenu povezovalno cesto s parkiriščem med ulico Kirbiševih in Ptujsko cesto. Po prerezu slavnostnega traku je tako tudi uradno postala del širše prometne ureditve v smeri proti Dogošam. Konec lanskega leta pričeta in v letošnjem poletju dokončana investicija je bila ob nastopu miklavških osnovnošolcev na govoru župana in predsednika krajevnega sveta Miklavž v dneh jeseni v popolnosti predana namenu. Čeprav so občani ta nov izvoz na Ptujsko cesto že osvojili. Izvedba je stala kar, mislim, da dobra tri leta zaradi zapletov, tudi z tožbami, ki smo imeli zaradi urejanja lastništva na tem zemljišču in pa urejanja razmerij sosedi. Ampak kakorkoli že, kaj je bilo, sosedi smo dosegli kompromis, za kar se jim res izjemno zahvaljujem, da smo našli neko stično točko in vsi skupaj naredili nekaj dobrega za kraj. Ima pa ta cesta ne samo velik simbolni pomen, tudi velik praktični pomen, ker nam nič ne bi pomagalo urediti ulico Kirbiševih in jo spremeniti v varno šolsko pot, če navezava te ceste na glavno Ptujsko cesto ne bi bila varna. In to nam je s to prometno povezavo uspelo. Ob tem smo še pa naredili nekaj dobrega, da smo izgradili 16 parkirnih mest, ki nam jih je v centru kraja primankovalo. Priprave na to povezovalno cesto, na samo izgradnjo, so trajale cirka 15 let. Pri 15 leti smo se že pogovarjali, da bomo to izgradili. Takrat so se pričeli aktivnosti za odkup zemljišč. Tudi takrat je bila zelo velika težava to odkupiti, ker pač niso ljudje bili pripravljeni prodati. To je bil en veliki travnik in pa njiva. To nam je kasneje uspelo. Potem so se pojavile težave tudi z samim tu prevoznostjo, ker so nekateri občani mislili, da bo jih to motlo, ampak seveda z enim kvalitetnim pogovorom smo tudi te stvari sladili. Podjetje Nigrat je kot izvajalec uredil novo cestno povezavo s pločnik in parkiriščem, pripadajočo javno razsvetljavo, odvodnjavanje in prometno signalizacijo. V tej cesti dnevno gre cirka 3000 vozil ali pa več in to sploh v konicah, to je jutro in pa popovdan, so tu bili veliki zastovi, težki izvoz na Ptujsko in seveda zdaj bo popolnoma nekako drugače. Plus tega smo pridobili eno kvalitetno parkirišče, ki ga v tem delu Ptujske oziroma Miklavža zelo primankuje, tako da ljudje, ko grejo tukaj v zdravstveni dom ali pa po nekih opravkih v tej bližini, seveda lahko tukaj parkirajo in pa pustijo vozila. Skupna vrednost investicije je 295 tisoč evrov, od tega se je približnih 28 tisoč evrov pridobilo nepovratnih sredstev kohezijskega sklada. Ta projekt pa je le del večjega posega v komunalno prometno ureditev ulice Kirbiševih, ki v več manjših fazah postaja zaključena celota. V letošnjem letu, v naslednjem mesecu, mesecu novembru, zaključujemo vsa gradbena dela, zaključujemo tako imenovano četrto fazo, v zaključnem delu urejamo še cestišče ulici Kirbiševih. S tem bo ta projekt, ki je vseh teh letih terjal 1 030 000 evrov, nekako smiselno zaključen in ta cesta bo po novem cesta, ki bo po meri ljudi, ne po meri prometa, čeprav še bo vedno ostala glavna tranzitna pot iz Miklavža proti Dogošam, ampak v osnovi bo z izgradnjo pločnika tovarna šolska pot, prednost bo imeli otroci in pa pešci, šele drugotnega pomena bo pa tranzitni promet, ki se bo pač žal moral pešcem prilagajati. Primernejša rešitev za tranzitni promet pa vsekakor obstaja. Absolutno imamo v planih izgraditi novo prometno povezavo iz Ptujske ceste direktno v smeri Dogoš, v sklopu enega prostorskega načrta, ki ga urejamo pri trgovini Špar. To upam, da nam bo v prihodnjih letih uspelo. Novo povezavo do Ptujske ceste tako uspelo predati namenu. Preostale faze prometne ureditve pa bodo počakale na ta trenutek prihodnosti. Nadaljujemo še z eno svečanostjo. Večnamenski objekt Rusko kegljišče je prav tako investicija, ki se je zaključila to jesen. Uradna otvoritev športnega objekta v Miklavžu je potekala kot medgeneracijski turnir v ruskem kegljanju. Na ta prazničen dan se je dogajalo še veliko več, saj so srečanje obogatili vrčevski otroci.
Prostor, namenjen ruskemu kegljanju s kroglo na vrvici, se je od utesnjenega prostora ob kulturnem domu Miklavž preselil na zelenico doma upokojencev Miklavž. Najbolj so ga veseli seveda člani sami, ki so na igrišče čakali že kar nekaj let. Nekje leta 2016 je na inicijativo nekaterih članov sekcije ST ruskega keglanja dali pobudo, da bi nekje pač se naj zgradilo eno keglišče novo, da bi bilo namenjeno tudi mogoče večjim ljudem, saj tam kot je, je bilo v stiski in je bilo nekako bolj neprijetno kot prijetno. Svečane otvoritve so se udeležili miklavški župan Egon Repnik, podžupanja Dragica Centrih, svetniki, občinska uprava, predsedniki svetov krajevnih skupnosti, otroci, dedki, babice ter Tanja Predin, predstavnica podjetja, ki je izvedla gradbena dela. Investicijo je izvajal podjetje Mata Tim iz Hoč, pravzaprav je lastnik tega podjetja iz naše občine. Investicija je bila vredna slabih skoraj da 70 tisoč evrov, od tega 60 tisoč evrov pomenijo gradbena dela, 10 tisoč evrov je bilo dodatnih stvari, od ureditve ruskega kegljišča, konzol, ojačitev in ostalih stvari. Projektna dokumentacija od tega nas je stala 5500 evrov, cirka 1500 evrov pa tudi gradbeni nadzor. No, večnamenski prostor se lahko pohvali s dvema kegliščema ter nekaj dodatnimi kvadratnimi metri za druženje, celotna površina pa meri 120 kvadratnih metrov. Sfinancirali ga bomo tudi delno iz evropskih in državnih sredstev. Ta projekt je prijavljen na LAS, tako imenovano lokalno akcijsko skupino, kateri se delujeta tudi občina Hoče in občina Starše. In obetamo si cirka 75% povračila iz evropskih skladov in državnih skladov, cirka 25% od teh stroškov, ki sem navedel, pa bo pokril naš občinski proračun. Za kulturno noto so poskrbili otroci iz vrtca Vrtiljak ter moški pevski zbor domačega društva pod taktirko Petre Bršnjak. Na koncu je sledil še slavnostni prerez traku, ta čast pa je pripadala županu in predsedniku društva Miklavž. Naj se nam ljudje pridružijo, to je naša največja želja, da bi čim več koristilo, pa tudi vabimo mlade, naj pridejo. Medgeneracijsko srečanje je postreglo tudi z medgeneracijskim turnirjem, pri katerem so nastopile ekipe iz vrtca, osnovne šole ter iz organizatorskih društev. 15. tradicionalni Kostanjev piknik pa je ponudil tudi veliko domačih dobrot. Ja, v letošnjem letu smo začeli na prireditvah ponujati tudi, da rečem te ocvrte jabolka. To gospodinje vejo, kako se dela z testom za palačinke. V tem kontekstu smo ponudili cirka 8 kg jabolk. Tu so sodelovale žene iz turističnega društva Miklavž in pa iz društva kmečkih žena. Koliko palačink ste letos pekli in pa s čem jih mažete? Če bi letos vse skupaj začelo, je sigurno 2000. Danes pa imamo nekaj čez 200-250, to nekaj. Ni pa smel manjkati niti slasten domač zeliščni čaj, ki ga pripravljajo zeliščarke Društva za zdrav način življenja Glog ter kar 50 kg kostanjev. Gospod predsednik je duša tega društva in zelo, zelo rad sodeluje in pravi vse v dobrobit otrok. In glede na to, da nekdo tako z srcem in z dušo to počenja in medgeneracijsko druži, je prav, da se kdaj zahvalimo. Zato so to letos ročno izdelane vrečke, kjer so jih otroci poslikali. Koliko ste torej ljubitelji športa in druženja in še niste poskusili ruskega kegljanja, pa so Miklavžu vabi čisto novo keglišče. V preteklih dneh Miklavž ni bil samo v znamenju otvoritev, ampak tudi v znamenju gasilcev. Že tradicionalno se meseca oktobra serija tekmovanj otrok in mladine gasilskih društev Mariborske regije zaključi pri nas v Miklavžu. Tudi letošnji Florjančičev memorial v organizaciji prostovoljnega gasilskega društva Miklavž je bil več kot uspešen. Gasilske intervencije se sicer na vreme ne ozirajo, pa je naše gasilsko društvo možnost, da so lahko izpeljali Florjančiče memorial na čudovito pozno jesensko nedeljo še kako razveselila. Ja, tako je, res je, sreča se nam je naklonila vse v vremenu, tako da to smo si skozi želeli, ker pač do zdaj nas je nekak skozi sreča držala glede vremena in tudi leto se nam je to resničilo. Letošnje srečanje oziroma memorial je že 22. po vrsti. Za naše društvo, napram sami starosti društva, je še glede mlado leto, ampak je vseeno že glede memorialov smo kar
kar visoko glede obletnic. Zbrane ekipe, njihove mentorje in spremljevalce so uvodoma pozdravili v imenu Gasilske zveze Maribor, našega prostovoljnega gasilskega društva in občine Miklavž. Zahvalili so se vsem sodelujočim, njihovim mentorjem in tudi staršem, ki svoje otroke podpirajo in spodbujajo pri tem plemenitem poslanstvu. Letošnjega srečanja se je udeležilo rekordno število ekip, tudi pobrateni gasilski društvi Lukovek in Radeče. Po vseh evidencah je letos največ ekip prijavljenih 26. Ne vem, kaj temu bo otrovalo, ali res lepo vreme, da smo pridobili toliko ekip, ali smo res tako popularni v našem kraju. Čeprav svoji skromnosti tega ne omenjajo, pa je treba priznati, da k tako številčni udeležbi botruje predvsem kvalitetna priprava in izvedba, požrtovalno delo članic in članov našega društva. Moram reči, da sem na vseh 22 tekmovanjih prisoten, tako da ocena, ja, ocena je vsekako primerna, ocena 5 ali pa če bi rekli strokovno celo 10. Tako kot vsa leta je tekmovanje potekalo na zelenici in igralnih površinah športnega parka pri osnovni šoli Miklavž, kjer so se ekipe v ločenih starostnih kategorijah, pionirke oziroma pionirji do 12 let ter mladinke in mladinci do 16 let med seboj pomerile v različnih preizkušnjah strokovno-športnega značaja. Prvi del tekmovanja je nekako na strokovni del vključen, to so razna taksna tekmovanja, mladina ima svoje tekmovanje, pionirji imajo seveda, ti so te osnovne veščine, katere pač pol v budočnosti bojo opravljali pri gašenju. Pionirji oziroma pionirke so se preskusili v igri z vedrovko in ciljenju tarče žogo, mladinke in mladinci po metanju žoge v koš in premagovanju ovir, domačine sta zastopali dve ekipi. Letos imamo eno ekipo mladincev in pa eno ekipo pionirk, ker je za pionire nam je falilo nekaj malega pionirčko, tako da računamo naslednjo leto, da nam bo uspelo vsaj več ekip zbrati. Pa je tekmovalni duh vladal le v času izvajanja vaj, preostali čas so s pridom izkoristili za druženje in v pogovoru zatrdili, da se imajo prav luštno. Tri leta so že pri gasilcih in je zelo fajn. Ja, je kar težko, ampak se opogumim. Najbolj pogumne in spretne ekipe so na razglasitvi, ki je potekala pred gasilskim domom iz rok krovne organizacije, prejele priznanja in pokale. Med pionirkami je slednje pripadalo dekletom iz starš, med pionirji ekipi iz Studenc, slednje so slavili tudi v kategoriji mladink, med mladinci pa je slavila ekipa iz Dvorjan. Izpostaviti velja tudi dosežke miklavških ekip. Tako pionirke kot mladinci so dosegli tretje mesto, za kar jim tudi v imenu snemalne ekipe iskreno čestitamo. Iz Miklavža se selimo v Dobrovce. Prosvetno društvo Matej Boris Dobrovc ob raznolikih sekcijah oblikuje pester društveni program, ki so ga obogatili še z literarnim večerom. Osrednji gost slednjega je bil slovenski pisatelj Tone Partlič. Prosvetno društvo, kot že v svojem imenu naslavlja, vzdržuje stik s pisano in nepisano besedo. Kulturna sekcija in sekcija mladih borovcev sta to pot združili moči. Mesec oktober je sicer mesec vina, ampak za trgato smo že poskrbeli, za kulturo pa bi nekako pozabili. In smo rekli, ok, ta mesec v oktobru bomo spremenili eno soboto v literarni večer. In smo se tudi tega lotili in smo tudi izpeljali. Mladi igralski upi so literarni večer pričeli z lastnim dramskim delom. Pridno smo vadili več kot 2 meseca, uspelo nam je. Jaz mislim, da dokaj dobro, otroci imajo voljo, pogum, tako da upam, da bomo tudi v tem duhu nadaljevali. Dramski ustvarjalci so posredovali tematiko pisano predvsem njim na kožo. Jaz mislim, da tematika je najbolj zanimiva za otroke, ta aktualna, naše pravice, ne? Ker vsi vemo, da otroci predvsem pravice obvladajo, dolžnosti pa žal malo manj. Ampak se jih tudi zavedajo, ko jih spomnimo za to. Jaz mislim, da jim je uspelo malo na hudomušen način prikazati njihove pravice in njihove dolžnosti. Dobrovški publiki pa se je kot osrednji gost tega literarnega večera predstavil eden najbolj vsestranskih literarnih ustvarjalcev, Tone Partlič. Slednji z istim navdušenjem nagovori publiko Cankarjevega doma ali Vaške dvorane, kot je ta v Dobrovcah. Nekak si pa mislim, da bi jih spravil v dobro voljo, ker mislim, da je otožnosti pa slave volje malo preveč v Sloveniji. Ni tako hudo, ko se Cankar je rekel, tot bo do nebesa po tri glavom. Ne? Ljudje pa se obnažajo, kot da smo v peklo po tri glavom. In zato jih tudi vključim, ste videli, naredimo neke improvizirane gledališke šale
In mi res marsikatera gospa mi reče, nikoli še nisem nastopala, samo danes, pa gre vesela domov. Pa se mi zdi, mogoče zgledam bolj terapeut kot pisatelj, da če spravim tako za 2 ure Slovence, da se smejajo, da sem tudi svoje naredil. In res ni manjkalo smeha. Smeha o pisatelji v interpretaciji lastnih del, pa tudi ob novo pečenih dramskih igralcih, za katere doslej še sosedje niso vedeli. Lahkotna življenjska tematika iz kmečkega ali delavskega, tudi meščanskega življenja je v Parličevih delih prikazana humoristično. Veliko je narečnih dodatkov. A pisatelj v svoji pestri ustvarjalni zbirki na vprašanje o najljubši zatrdi Moj ata, socialistični kulak. Bi lahko bil malo napihnjen, ker znajo otroci cele tekste na pamet. Ne? Ker je moj kulak, ki je bil namenjen politiki pa odraslim, pristal pri otrocih, se počutim kar nekak, da se je prava stvar zgodila. Pisana beseda je bile še kako živa v Parličevi interpretaciji smešne prigode iz vsakdana, pa so vedno v mislih obiskovalcev. Slednjih je bilo žal bolj malo. To pot pa moram reči, da sem kar malo žalostna. Toliko stvari pripravimo, za reklamo poskrbimo, obisk pa to pot ni bil, ne vem, v čem je bila težava, ampak z željo, da mogoče pa po drugič je bolje. Literarni večer dobruških prosvetnikov je obrekel, da je smeh pa v zdravje, poskrbel za zdravo jesen. Sedaj pa med šolske klopi, kjer se vedno dogaja kaj zanimivega. Tokrat so v osnovni šoli Miklavž za svoje učence pripravili tehniški dan. V sodelovanju z obrtno-podjetniško zbornico in poklicnimi srednjimi šolami so jim predstavili različne poklice, predvsem tiste, ki se spopadajo s pomankanjem kadra. Pravzaprav se je vse začelo z idejo, ki so v vodstvu šole prepoznali in pomagali uresničiti. Tehniški dan je del obveznega programa in treba ga kdaj popestriti. Lani se nam je ponudila prilika in ideja ene mamice, naše bivše učenke, gospe Lamot, da bi lahko sodelovali z obrtno zbornico, pa smo najprej malo razmislili in na koncu zakaj ne. Možnost poznavanja srednješolskih programov imajo učenci 8. in 9. razredov tudi sicer veliko. Na tehniškem dnevu pa so aktivno vključili prav vse. Prepričana sem, da je treba z poklicno orientacijo začeti zelo zgodaj. Nikoli pravzaprav nismo na naši šoli imeli poklicne orientacije samo v višjih razredih osnovne šole, ampak s takim projektom smo pa letos res prvič zavrali ledino. Pri izvedbi je aktivno sodelovalo tudi obrtno podjetniška zbornica Maribor v sklopu aktivnosti projekta Spot svetovanje Podravje. Spot je naš partner v projektu, preko katerega je tudi kompletni tehnični dan financiran. Zahvaljujemo se še enkrat državi, da je pač odkrila v tem nek dober potencialni projekt in upamo na dobro sodelovanje tudi v bodoče. V športni dvorani zbrane učence so pozdravili ravnateljica šole Dušanka Mihalič Mali, župan občine Igon Repnik in podpredsednik obrtno-podjetniške zbornice Marko Gorjak. V nadaljevanju so učenci od 1. do 5. razreda ostali v šoli, kjer so jim obrtniki in podjetniki predstavili obrtne poklice. Tako sodelujemo letos z obrtno zbornico, z raznimi obrtniki, ker bodo predstavljali predvsem deficitarne poklice, ampak poskrbeli smo tudi za tiste zelo, zelo aktualne, kot so gasilec, policist in tako naprej. Učenci višjih razredov pa so se glede na svoje interese v spremstvu učitelja odpravili na različne poklicne srednje in strokovne šole, kjer so jim predstavili program šolanja, kasneje pa so obiskali nekaj podjetnikov in iz prve roke spoznali primere dobrih praks. Odločila sem se za strojno šolo, predvsem zato, ker me je pač zanimalo, kako se tam učijo, pa kaj delajo, pač predvsem zato. Odločil sem za strojno, se me stroji zelo zanimajo ter izdelovanje, tako da je strojna, mislim, da je dobra izbira. Ne le v Sloveniji s pomanjkanjem strokovnega kadra v tako imenovanih deficitarnih poklicih se srečuje celoten srednjeevropski prostor. Tako se je ob finančni podpori Evropskih skladov za regionalni razvoj oblikovala mreža sodelovanja med obrtno-podjetniško zbornico in osnovnimi šolami. Na obrtno-podjetniški zbornici Maribor smo se odločili, da bomo pomagali obrtnikom in podjetnikom s tem, da bomo na osnovnih šolah organizirali te tehnične dneve in otrokom prikazali poklice v malo drugačni luči. Se še spomnite, kakšne poklice ste kot otrok naštevali v vprašanju, kaj boste, ko boste veliki? Valove življenja usmerjajo različni tokovi. Z odraščanjem se spreminjajo želje in predstave o poklicu. Kako torej najti pravega?
In na koncu je treba vprašati, kaj človeka osrečuje in če te osrečuje delo z rokami, je to toliko več vredno. Zato jih jaz tudi zelo spodbujam. Tokratno naše oktobrsko druženje ne more prezreti tradicionalnega kostanjevega piknika v Skokah, ki ima predvsem humanitarno noto. Pri organizaciji so združili moči člani krajevne organizacije Rdečega križa in krajevnega sveta Skoke. Letošnji piknik je bil nekaj posebnega, kajti organizatorji so ga nadgradili s slavnostnim dogodkom, otvoritvijo novega sanitarnega objekta ob športnem igrišču. Čeprav kraj Skoke krajevni praznik praznuje v mesecu maju, tudi v jesenskih dneh ni nič manj veselo. Kostanjev piknik že vrsto let poskrbi za pravi vaški praznik, ki letos ni bil prav nič drugačen, pač pa še bolj slovesen, saj je športno igrišče obogateno z novim sanitarnim objektom, ki je bil namenu predan tako s prerezom traku kot trkom kozarcev. Od nekdaj smo že Rdeči križ organizator kostanjevega piknika, vendar smo se zdaj nadgradili, sploh pa z novo pridobitvijo tega igrišča, vedno bolj vidimo, da se ljudje radi sem vračajo, tako da smo tudi osrednje dogajanje že lani in letos prenesli sem. Sodelujemo pa tesno tudi s krajno skupnostjo, tako da to je pa v bistvu tisto, kar nam je v ponos, da sodelujemo in da ko več ljudi skupaj stopi, je pač vedno boljše in lažje. Jesensko druženje se vsa leta pripravlja predvsem s humanitarno noto. Skrb za sokrajane je vedno prisotna. Vsako leto organiziramo tudi sreče lovk, kar je zanimivo za vse krajane, najbolj pa za otroke, vsaka srečka vedno dobi, denar pa vedno nekako namensko porabimo in letos bomo ta denar, ki ga bomo srečalo zbrali, namenili za nakup oziroma plačilo položnic socialno šibkim ljudem za kurjavo. Prijetno jesensko popovdne, tako kot se za piknik spodobi, je bilo tudi kulinarično obogateno. Sprošen pogovor vseh generacij pa je povezal pozno popovdne, saj je športno igrišče vse bolj osrednji kotiček kraja, ki se bo v prihodnje še nadgrajeval z novimi vsebinami. Tu bi se lahko marsikaj dogajalo. Posebej pa bi rad uredili mi to zadevo tako, da bi se lahko tukaj v poletnem času, ko je toplo, mladina tudi družila ob sobotah, ob vikendih. Kar nekaj že to koristijo. Mladi, starejši, petankarji, tisti, ki se želijo rekreirati na različne načine, košarkarsko igrišče imamo, vsebine, krajevna skupnost in ti prostovoljni delavci ogromno naredijo. Jaz sem kot krajanka zelo ponosna na njih in zelo zadovoljna. Čutiti se krajem in družiti se s svojimi sokrajani je mogoče ob številnih aktivnostih, ki se pripravljajo. Kot mala občina pa v Skokah po predsednikovih besedah stremijo tudi k medkrajevni povezanosti. Mi bi radi, da se tega našega kostanjevega piknika udeležijo vsi občani občine Miklavž na Dravskem polju. Zaradi tega, ker moja želja je, da smo čim bolj povezani, da se čim bolj družimo, z ozirom na to, ker mi smo mala občina. In če majhni koraki prehodijo dolge poti, ima tudi skokoški jesenski piknik dolgo prihodnost. Tik pred koncem oddaje se sliko odhajamo v Dravski dvor. Člani domačega društva upokojencev so namreč pripravili tradicionalno jesensko srečanje, kjer v sproščenem vzdušju krepijo vezi z upokojenci iz pobratenega Koga. Dravskodvorski in prleški upokojenci pri določenju termina kostanjevega piknika glede na stalnost snidenja že nekaj let nimajo težav. Društvo upokojencev Modra jesen kot organizator se na te trenutke že nekaj časa intenzivno pripravlja, da pa o stopnji pričakovanja vseh članov sploh ne govorimo. Krajevni prostori v Dravskem dvoru so tako bili kraj veselega in sproščenega petkovega druženja za preko 100 upokojencev, ki pa se je pričel že v dopoldanskem času. Gospe in gospodje tretjega staro obdobja si to seveda lahko privoščijo. Letos imamo 9. leto pobratene z društvo upokojencev Kog Zarja in zelo smo veseli, da je bil obisk tako velik, da še so prišli z osebnimi vozili, ker je bil avtobus premale. Ja, mi vedno prihajamo zelo veseli, posebej še zaradi tega, ker za nas je praktično to prva priložnost po jesenskih delih, po koncu trgatve, da se družimo s kolegi, s prijatelji in skoraj 9
oziroma prihodnje leto bo že 10 let, kar je bila podpisana listina o pobratenju teh dveh društev, našega na Kogo in društva Modra jesen. Številne prijateljske vezi so se stkale v tem času. Veseli smo vsakega srečanja, tudi takrat, ko prihajajo kolegi k nam na Kog. Prav vseh so bili v Dravskem dvoru veseli in zanje, tako kot ponavadi, pripravili športno glasbeno druženje. Pečemo kostanje in pa da se tudi družimo z keglanjem skroglo na vrvici. Kot se spodobi, bogato obložene mize niso manjkale. Smo pripravili kislo juho, kotlete na žaru, perutničke in čevapčiče in zelenjavo za zdrav način življenja. Prijatelji iz vinorodnih krajev na rujno kapljico ne pozabijo, predvsem pa prinesejo dobro voljo in preprostost. Prinesemo dobre želje, da bi še se dolgo časa lahko srečevali, kajti v teh časih si pravzaprav želimo samo to, da smo zdravi, da smo čili še in da lahko prihajamo eni k drugim, da lahko tudi zaplešemo ob tem ozadju, ki ga slišimo, in to nas pravzaprav v tej jeseni življenja krepi. Veselo se je torej povezal kostanjev piknik upokojencev v Dravskem dvoru, datumi naslednjih veselih druženj pa so že z velikimi črkami zapisani v društvenem koledarju. Tako, prikorakali smo do konca današnje oddaje. Vabimo vas, da tudi v nadaljevanju ostanete v družbi televizije Miklavž. Kajti sledi posnetek nogometnega derbija 9. kroga prve članske lige MNZ Maribor med ekipama S Rojko Dobrovce in Tehno Team Pesnica. V oddaji Lokalni utrip se ponovno vidimo in slišimo čez 14 dni. Do takrat naj vam bo kar se da lepo in prijetno. Srečno!